pozdravljeni YouTube in hvala, ker ste spet na mojemu kanalu Vsi odtenki lilije. Minilo je že 22 let od najbolj poznanega in krvavega pokola v ZDA. 20. aprila 1999 sta dva srednješolca na svoji šoli Columbine v Koloradu ubila 13 ljudi in 21 jih ranili. Vedno, ko berem ali slišim črno kroniko, si mislim, kaj takega v Sloveniji se ne more zgoditi, premajhni smo, samo 2 milijona nas je. A kljub temu, ravno pred dnevi sem zasledila novico o aretiranem 21-letniku iz okolice Radovljice iz Krop, ki je načrtoval pokol v več ustanovah, med katerimi tudi cerkev Marija Pomagaj na Brezjah. Novinarji včasih razkrijejo marsikatero skrivnost in te dni je na spletni strani blagovest.si bil članek z naslovom Grozljivo, satanist nameraval izvesti tudi pokol v cerkvi v Brezjah. Osumljenec je namreč na svojem Twitter profilu objavljal satanistične slike in znake in tu so tudi napisali, da najverjetneje gre za demonsko obsedeno osebo. Veliko je seveda še neuradnih novic in preiskovalci so redko besedni in zaradi tega prije tudi do takih bolj zanimivih člankov. Ali je naša mala Slovenija res postala kot Amerika, kot ZDA? Ali tudi pri nas bomo idealizirali storilce takih okrutnih dejanj? Tisti, ki me sledijo na TikToku, vejo, da sem o tem že govorila in sem to omenila že v mojih srhljivih zgodbah. Ampak to na žalost ni zabava, to je resnica, zelo kruta resnica. Ali se nam je res pripravljal scenarij tak kot v Columbine? No tisti, ki te zgodbe še ne poznate, se bom potrudila v teh videih, da vam predstavim zgodbo, kako se je dogajala. Naj poudarim, da gre za primer, s katerim slovenska vojska se še ni soočala, saj ne v taki veličini. Sicer pred neki leti smo baje že imeli tak primer, ki pa sicer zaradi mladoletnosti osebe, osumljenca, ni nikoli prišla v javnost, ampak smo jo preprečili s pomočjo pravočasnega odziva ameriških obveščevalcev. Takrat naj bi se šlo za osnovnošolca, ki je več let v osnovni šoli trpel nasilje in nadlegovanje. In poleg tega imel še družinske nerešene zadeve in druge težave in je svojo pomoč, rešitev iskal tudi on na dark webu. Že takrat je bilo strokovnjakom to nekakšno opozorilo, da si ne smemo zatiskati oči pred medvrstniškim nasiljem. Sodobna tehnologija in nekaj poznavanja računalnika nam danes lahko že omogoča, da kar doma iz Slovenije iz domačega naslonjača naročimo več vrst orožja in to nam pripelje kar poštar oziroma kurirska služba. Sredi meseca marca letos, leto 2021, je ta fan preko interneta iz Slovenije naročil v ZDA orožje in streljivo. Vendar so ga ameriški varnostni organi pravočasno prestregli in o tem obvestili slovensko policijo. Dark web. Morda je nekaterim ta izraz nov in ga ne poznajo, verjamem pa, da mnogi so vsaj že slišali o njem. In sicer gre to za temni, skriti del interneta. Mi normalni smrtniki recimo, da uporabljamo 10% vsega spleta. Uporabljamo iskalnike kot so Google, kot so Firefox, poslušamo glasbo, gledamo filme. Obstaja pa 90%, ki je skritega, temnega neta in do tega ni tako enostavno priti. Tu se skriva otroška pornografija, droge, virusni programi, nakup orožja in še mnogo več. V bistvu, kaj je internet? Gre za mrežo povezanih računalnikov, ki se izmenjujejo podatke. In vsak računalnik ima svoj IP naslov, tako da v bistvu se ve, kdo išče in kdo ima kakšne informacije. Medtem ko Dark Web uporablja posebno vrsto povezav, ki se imenuje VPN,
preko katerih v bistvu kodirajo te IP naslove, tako da se jih ne da izslediti. Preiskovalcem se zdelo malo nenavadno, da se je fant odločil kupiti orožje kar čez lužo v Ameriki preko Dark Weba. Kajti glede na zgodovino naše bivše Jugoslavije, je naš Balkan še kar poln orožja. Dark Web je zapleten in skrit del interneta in moraš vedeti, kako priti tja, predvsem pa moraš vedeti, kaj želiš, kako priti do tega, kajti tam ni iskalnikov kot je Google, želim kupiti orožje in da ti bo zadalo ven spisek, kdo se ti lahko orodje preproda, ampak obstajajo sicer neke liste, ampak vsekakor ni tja prišel naključno. Neuradno naj bi se ta 20-letnik želel maščevati sošolcem iz osnovne šole. Imel naj bi pripravljen spisek z imeni in priimki vseh teh in to kar na 10 straneh. Ravno tako je imel spisek vseh lokacij, na katerih bi on šel ta pohod. Zraven vsakega imena pa je tudi imel napisano razlog, zakaj v bistvu želi biti to osebo. In kaj mu je ta oseba seveda naredila slabega. Te lokacije so v Radovljici in v njeni okolici in lokacije, kjer trenutno delajo njegovi bivši sošolci iz osnovne šole. Motiv napada bi vsekakor bil maščevanje nad bivšimi sošolci in pedagogi, ki so se iz njega norčevali in posmehovali v preteklosti. Policija je vse osebe iz spiska, torej tarče, obvestila, a hkrati tudi zaščitila in vsem je nudila psihološko podporo. Orožje in strelivo je bilo skrito v mikrovalovni pečici in iz poti iz ZDA proti Sloveniji so ga varnostni organi ustavili in seveda obvestili našo policijo. Notri pa sta bila 2 kosa orožja. Polavtomatsko puško Remington in polavtomatsko pištolo Glock. Za te naj bi on že plačal 5000 evrov v kriptovaluti in sicer v bitcoinih. Policija je prijela osumljenca na njegovem domu, kajti ob naročitvi orožja in streliva je podal svoje pravo ime, DG, in tudi pravi naslov. Se ni upiral aretaciji in je tudi povedal, da je sam načrtoval maščevalni pohod. Trenutno je seveda priprt v forenzičnem oddelku psihiatrične bolnišnice v Mariboru in seveda mu grozi dosmrtna kazen. Kajti dejstvo je, da je obstajala resnična možnost izvedbe tega pokola le v nekaj dneh. Policija je v teh dneh zaslišala tudi svojce in znance in vsi so povedali, da se je zadnje čase bolj zadrževal v svoji sobi in da ni želel imeti stike z drugimi osebami. Opisali so ga kot mirnega in tihega fanta, ki je bolj zaprt vase, ki nikoli ne krči in nikoli ni naredil nič žalega nobenemu. No, po psihiatričnih merilih je to ravno opis osebe, ki je zmožna narediti nekaj skrajnega. Poznate pregovor tiha voda bregove dere? Sicer strokovnjaki na tem področju tudi pravijo, da osebe, ki so bile žrtve nasilja, v bistvu imajo prej samomorilske misli, kot pa ideje o nekem kaznovanju oziroma nekih ekstremnih dejanjih. Sedaj pa seveda se poraja ključno vprašanje, ali lahko prepoznamo pravočasno take posameznike, ki so morda resnična nevarnost zase in za druge, kateri so tiste rdeče zastavice, tisti signali, po katerih bi jih lahko prepoznali. S takimi in podobnimi vprašanji se v ZDA sprašujejo že 22 let, torej, kada se je zgodil pokol v Little Townu v Koloradu na srednji šoli Columbine. Takrat sta do zob oborožena 2 dijaka in sicer Eric Harris, 18 let, in Dylan Klebold, 17 let, vstopila v svojo šolo, ubila 12 sošolcev, enega učitelja in 21 ljudi so ranili. Kot končni akt pa sta naredila tudi samomor.
To je bil do takrat najhujši strelski napad v ZDA, kar je najbolj hudo pa, da je sprožil val posnemovalcev leta kasneje. Kot na primer leta 2018, ko so v šoli v Parktownu na Floridi, kjer je dijak Nicholas Cruz, let 19 let, ubil 17 ljudi, 14 pa je ranil. Leta 2012 pa so celo imeli morilca na osnovni šoli Sandy Hook v Newtownu v Connecticutu, kjer je ubil 26 ljudi, od tega 20 predšolskih otrok. Zgodovina nasilja žal nima konca in tiste, ki zanima, kaj se je zgodilo na srednji šoli Columbine, naj mi sledi v drugem delu, ki ga bom kmalo objavila. Vsem, ki ste prišli do tle, do konca, če mi želite karkoli napisati ali dodati kakšno novico, mi lahko pišete v komentarje. Drugače, hvala vsem in če mi želite pomagati, da širim svoj kanal in da delam še take videote, prosim, share, like and subscribe. Ciao!